Poi c'è lo poi c'è. Si narodzi w tych lepnej do czata tak odr sące chodzi prepił świeta popreca daruję troską sak ne wrachne sosed bunedza. Я сам рдеча ракета. Ужигам се, ингорим и угашам. Јој јас у рдечи облеки. Јој јас срцем рдечим. Јој јас с рдечо крвјо неутруден бежим, какор да сам морам в исполнење. Ин чим бол бежим, тем бол горим. In čim bolj gorim, tem bolj trpim. In čim bolj trpim, hitreje ugašam. Jaz, ki bi živel rad večno. In grem, človek rdeči, čez polje zeleno. Nad mano po sinjem jezeru tišine železni oblaki. O, jaz pa grem. Grem, človek rdeči. Povsod je tišina, na polju, na nebu, v oblakih, le jaz bežim, gorim svojim ognjem pekočim in ne morem tišine doseči. Spoštovani, pozdravljeni na kraju velike zmage južnoprimorskega odreda nad okupatorjevo motorizirano enoto. To je bila največja zmagovita bitka v narodno-osvobodilnem boju na tem delu Slovenije. Hvala vsem, da ste tu z nami. Prosim vas, da upoštevate vsa navodila NIJZ za obvladovanje zdravstvene krize, torej da pazimo na medsebojno razdaljo in smo v maskah. Ob tej priložnosti, ki jo tradicionalno zaznamujemo vsako leto, in letos je to 78. obletnica, pozdravljam župana občine Komen, magistra Erika Modica, podžupana mestne občine Nova Gorica, gospoda Saša Kogovšek, še posebej slavnostnega govornika, doktorja Martina Premka, zgodovinarja, predsednika sveta predsedstva Zveze združen borcev za vrednote NOB Slovenije, tovariša Boža Novaka, podpredsednika Zveze združenja borcev za vrednote NOB Slovenije, predstavnike združen borcev za vrednote NOB sosednih občin, predstavnike vse združenja partizanov Italije, veteranskih združen domoljubnih organizacij, ki negujejo spomin na osvoboditev in osamosvojitev naše Slovenije, ter društva izgnancev Komen. Pozdrav tudi vojakom častne straže Slovenske vojske in praporščakom, ki jih vodi Milivoj Štrekelj. Na današnji dan ponovno obujamo spomin na uspešno bitko, ki je pred 78 leti zaznamovala komenski kras. Obudimo spomin na padle borce in vse tiste, ki so žrtvovali svoja življenja na slovenskem in širše. Hvaležni smo jim za najdaljše obdobje miru v okolju, kjer nismo zatirani, kjer lahko oblikujemo demokratična merila in kjer smo se mi, in kjer se lahko naši otroci izobražujejo v materinem jeziku in se uresničujejo v delu, ki omogoča lepši danes in varnejši jutri.
V znak spoštovanja vabim delegacije Združenj borcev za vrednote NOB Komen in občnega združenja borcev za vrednote NOB Nova Gorica, krajevnega odbora Branik, da položijo cvetje k spomeniku. Prepočaki, mirno! Počiva jezero v tihoti in listje rahlo mi šumi. Ob jezeru v temni noči mlad partizan molče stoji. Ob jezeru v temni noči mlad partizan molče stoji. Ob ljuboditlica je dala, da bo čakala tisti dan, ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan, ko bo svoboda zasijala, ko se povrne partizan, ko drugo leto borbe mine, prejela draga pisemce, da partizan v vrh planine prebila krogle je srci. Počiva jezera v tihoti in listje rahlo mi šumi. Na dnu samo nega jezera dekle nesrečno mirno spi. Na dnu samotnega jezera dekle nesrečno mirno spi. Prisotne, prosim, da spomin na umrle počastimo z minuto molka. Mirno, časti pozdrav! Slava je. Mirno, na mesto zmok! Častna straža Slovenske vojske odhaja z prizorišča. Hvala, da ste bili del današnje prireditve. Sem fantek, 5 let star. Sem prosil, mama, kruha. Počakaj, mi je šepnila, krompirček se že kuha. Ko bil sem toliko let star, da znal sem šteti leta, sem z materjo ob rakvi stal in pokropil očeta.
Ko bil sem 14 let star, sem v cerkvi zatočišča že klel Boga in gledal kri in bežal za klonišča. Ko sem imel čez 20 let, sem sam po cestah taval, premišljal in spet vonjal kri in strahom obupaval. Ko bo moj sin opet let star, ko vpraša, kje je ata, in mamici vzbudi spomin napadlega soldata. K besedi vabim župana občine Komen, magistra Erika Modica. Spoštovani udeleženci spominske slovesnosti, vsem en lep topo pozdrav v teh čudnih časih. Čudnih ne samo zaradi epidemije, ampak tudi zaradi tega, ker na Slovenci če dalje bolj razdvaja spomin na medvojne dogodke. Namesto da bi nas povezoval in dal moč, jo samozavest za tvorno sodelovanje pri oblikovanju naše skupne sedanjosti in prihodnosti. Namesto da se spuščamo v pregrete ideološke razprave, bi morali dati več podarka spominu in počastitvi tako imenovanih malih oziroma navadnih ljudi, ki so šli v partizane. Ti se niso odločili za partizanstvo, ker bi bili posebej politično aktivni, ampak zato, ker so globoko v sebi čutili to svojo občečloveško in državljansko dolžnost, da se morajo opreti zlu. In to ne glede na marsikdaj visoko življenjsko ceno, ki so morali plačati tako sami, kot tudi njihovi najdražji. Zato dovolite, da preberem dva krajša odlomka iz zgodovinskega romana Maje Haderlap, slovenske pisateljice iz avstrijske Koroške. V svojem izredno tankočutnem delu Angel pozabe pripoveduje na zelo oseben in sočuten način zgodbe iz medvojnega in povojnega obdobja Slovencev iz Doline Bele na avstrijskem Koroškem. Mislim, da gre v sodobni literaturi za enega izmed najlepših opisov lika tega skromnega človeka, ki zapusti svoj dom in odide v gozdove v partizane. Takole piše Maja Haderlap. Partizan mora v pokrajini, v kateri se bojuje, videti zaveznico. Prevzeti mora barve in oblike okolja in se v njih razbliniti. Biti mora gora in potok in smreka, hiša in grič in gost, kača in čuk. Nadeti se mora kringo travnika, se zaviti v plašč iz listja. Zlije se z zrakom in potjo, prikaže se zdaj tu, zdaj tam, lahko je povsod. Včeraj so ga še videli v tej vasi, danes njegova senca že drsi pod daljno goro, ki jo hoče ubiti. Braniti mora svojo hišo in svoje polje, svojo ožjo domovino. Partizan mora biti okreten kot riba v vodi, v vodovju ljudi, v vodah človeka, ki sovražnik skuša izsušiti, kajti civilno prebivalstvo postaja v nasprotju s partizani vidno, prepoznavno. Partizan se lahko čez dan ukvarja s čim civilnim, v zavetju noči pa mora teči in udariti. Partizan ne spi, noč je spremenil v dan, bojuje se, da bi zlomil moralo nasprotnika. Beži, ker je beg njegovo zmagoslavje in njegov uspeh. Strah je njegov brat, njegova sestra, njegove ime, kajti zaradi strahu pred smrtjo prinese vse, lakoto, nus, samoto. In nadalje, brž ko je vojna premagana, neznani partizan vrne po krajini, kar ji gre, sleče svojo maskirno obleko in odide med ljudi, ki so spet ljudje v svoji podobi. Podobni jim ostane zanje neprepoznavn. Po noči objokuje mrtve, po dnevi opravlja svoje delo in slavi mir. Mir postavi na najvišje mesto in prepusti zmagoslavje zmagovitim armadam. Njegova čast poganja z gotovosti, da se je uprl ponižanju, mu rekel ne, da je pritegnil črto med seboj in krivico. Krhko upanje mu daje obraz, njegovemu življenjskemu hrepenenju postavijo spomenik.
tem besedam ni kaj dodati. Zato hvala vsem, ki ste oziroma so nekoč žrtvovali svojo mladost, zdravje, življenje za te svete cilje. Hkrati pa naj bo tudi večni opomin nam vsem, da stopimo skupaj v obrambo temeljnih človeških pravic in svoboščin. Zapostavimo vsakomur, ki te ogroža, ne glede na njegovo politično barvo. To smo dolžni fantom in možem, ki so se uprli v okupatorju tu v Dovcah 2. februarja 1944 in vsem drugim, ki so se v tistih temnih časih zapostavili zlu. Slava jim. Sedaj pa vabim dve učenki osnovne šole Antona Šibelja Sjenka podružnice Štanjel, ki nam bosta pod mentorstvom Špele Grmek odrecitirali Je čas Svetlane Makarovič ter spomin vojna Tihomirja Arharja. Prosim. Svetlana Makarovič, je čas. Je čas, ki da, je čas, ki vzame. Pravijo, je čas, ki celi rane in je čas, ki nikdar ne mine. Ko za sanje se uspomine. Zdaj se spoči izmučeno srce, zdaj se spočite zdelane roke, zaprte so utrujene oči, ne moja drobna ručka še gori. Spomin. Dedek, babica, odšla sta že jeseni v daljni kraj. Čaka vnuček jutri leten, kdaj se vrnete nazaj? Zdaj jesena vrata trka, brez snega je hiše krov, kmalo bodo dežne kaplje, niju ni in ni domov. Kraja, kjer spokojno spita, ne pred rami zarja svit, vendar vsak živi med nami, dor je v našem srcu skrit. Kdo pa so ti mladi fantje, ki korakajo skoz vas? Kdo pa so ti mladi fantje, ki jim tak žari obraz? To so mladi partizani neupogljivega duha. To so mladi partizani, borci novega sveta. Kdo pa so dekleta mlada, puške majo na ramah? Kdo pa so dekleta mlada, ali ni jih prav nič strah? To so mlade partizanke, slušale so glas srca. To so mlade partizanke, strah pustile so doma. Kakšna je ta mlada vojska, ki zapila je skoz vas? Kakšna je ta mlada vojska, druga vsak od prejšnji čas? To je prava naša vojska, to je silna naša moč. To je vojska partizanska, jutro znani nam pojoč. Na današnji slovesnosti nam bo spregovoril doktor zgodovinskih znanosti, doktor Martin Premk, ki predseduje svetu predsedstva Zveze združen borcev Slovenije in svojim delovanjem in strokovnimi argumenti se skuša zoprstaviti nasilnemu spreminjanju zgodovine, ki se je danes razbohotila v Sloveniji. Prosim. Spoštovane tovarišice in tovariši, spoštovani veterani in veteranka vojne za Slovenijo, spoštovani župan gospod Erik Modic, spoštovani gostje in gosti. Danes smo se zbrali tukaj, da počastimo spomin na zmago in na padle
2. februarja 1944 v zmagi južnoprimorskega odreda pod poveljstvom narodnega heroja Antona Šibelije Stenke nad nemško in fašistično kolono, ki je tukaj poskušala napasti svobodno ozemlje. Ampak par dni nazaj smo praznovali še en dogodek na Krasu, ga moram omeniti, ki se je zgodil na isti dan, nedaleč tukaj v Štjaku, je isti dan, ko je bila tukaj bitka, potekala pokrajinska konferenca protifašistične ženske zveze Slovenije. In ti partizani tukaj so branili, da so tudi ženske isti dan lahko povedale, da bojo podpirale partizane, da jim bojo pomagale doma z delom, z vsemi močmi. In mislim, da nam ta dva dogodka govorita, zakaj je šlo pri partizanskem boju, da je šlo boj za osvoboditev, za boj proti zatiranju, za boj za enakopravnost, za boj za boljše in skupno življenje. In duh partizanskega boja je morda še najbolje opisal pesnik, s katerim smo začeli današnjo prireditev, pesnik Krasa Srečko Kosovelj, z besedami, ki opisujejo, zakaj je bil ta boj nesmrten in zakaj ti, ki so žrtvovali svoja življenja, nikoli niso umrli. Besede Srečka Kosovela so bile, silni so tisti, ki ne poznajo lastne koristi in katerih srca so odprta, kot smejoči se travniki. Silni so tisti, ki se ne uklonijo, ki se ne zlomijo. In ti premagajo svet in ne umrejo. Zato naši partizani in naš partizanski boj ni umrl in na njega ne bomo pozabili. Posebej se na njega ne more pozabiti tukaj na Primorskem. Primorska je že pred drugo svetovno vojno trpela pod fašizmom. Ljudje so trpeli v zatiranju. Med drugo svetovno vojno pa so se tako ali pa še bolj kot ostala Slovenija dvignili v upor. Upor se je začel leta 1941, takoj po okupaciji. Partizanska vojska je na območju Ljubljanske pokrajine v nemški zasedeni coni že prvo leto začela ustanavljati partizanske čete, partizanske bataljone. Leta 1942 so bili ustanovljeni že prve partizanske brigade, leta 1943 divizije in dva korpusa, 7. in 9. korpus. In partizanska vojska je skupaj z jugoslovanskimi partizani leta 1945 osvobodila Slovenijo, osvobodila Primorsko, osvobodila tudi Trst in Gorico. Vse to je potekalo v okviru delovanja Osvobodilne fronte Slovenije. Še ena laž, ki jo je treba omeniti, je to, da jo zdaj imenujejo protiimperialistična fronta. Od vsega začetka se je imenovala Osvobodilna fronta. Protiimperialistično ime je bilo dodano kasneje. Osvobodilna fronta je ne samo organizirala boj proti okupatorju, Osvobodilna fronta je ustanavljala tudi narodno-osvobodilne odbore, ustanavljala usporedno oblast na okupiranem ozemlju, ki se je potem združila v prvo na zboru od poslancev slovenskega naroda v Kočevju 1943 in potem z ustanovitvijo Slovenskega narodno-osvobodilnega sveta v Črnomlju 1944 in ne nazadnje z postavitvijo Ljudske republike Slovenije in prve slovenske vlade maja 1945. In Osvobodilna fronta je bila tudi tista, ki je takoj po kapitulaciji Italije 16. septembra 1943 izdala sklep o priključitvi Primorske k matični domovini. Tako da resnica o drugi svetovni vojni je zelo enostavna in je samo ena. Samo partizani so bili zavezniška vojstva, zavezništva Združenih narodov skupaj z Veliko Britanijo, Združenimi državami in Sovjetsko zvezo in ostalimi državami, ki so se borile za svobodni svet.
In samo Osvobodilna fronta je organizirala upor, osvobodila državo, ustanovila Ljudsko republiko Slovenijo, ki se je leta 91 tudi osamosvojila. Čisto preprosta resnica in tudi, če so pogledi na katerokoli resnico lahko tak in drugačni, tudi do konca izkrivljeni, ostaja ta resnica samo ena. In tisti danes, ki želijo to resnico izkrivljati, delajo to ravno zato, da širijo sovraštva. Nikoli ni resnica razdvajala ljudi, nikoli ni resnica zatirala ljudi, ljudi so vedno zatirali in med sabo razdvajale laži. Laži, da je en narod več vreden od drugega, laži, da so bili laži, ki jih danes poslušamo, da so bili zločinci žrtve in da so žrtve bili zločinci. To so laži, ki razdvajajo danes ljudi in ne razdvaja jih zgodovina, ampak jih razdvaja politika, ki zgodovino zlorablja v svoje lastne, kratkoročne, bedne koristi. Vsaj ne vsa politika, tisti politiki, ki to delajo. In vemo danes, da imamo na oblasti ravno tako politiko, ki to počne, ki namenoma potvarja zgodovino in namenoma seje sovraštvo, namenoma se laže z svojimi novinarji, svojimi zgodovinarji, svojimi služabniki. To je neozdržno že zaradi tega, ker smo dolžni govoriti po resnici vsem tem, ki so med drugo svetovno vojno padli, vsem tem, ki so bili ubiti, vsem tem, ki so bili žrtve fašističnega in nacističnega trpljenja. To resnico hočejo ubiti tudi z nekakšno spravo, ampak ta sprava je tudi že postala prispodoba za spreminjanje zgodovine. Sprava je bila sicer zastavljena pošteno, z dobrimi nameni, da se končno ljudje pomirijo, ampak danes je postala samo še orodje za spreobračanje zgodovine, zato jo lahko samo še zavračamo. Kot rečeno, o drugi svetovni vojni, o naši zgodovini je treba govoriti po resnici in samo ta resnica bo temelj za sodelovanje med ljudi, za sožitje z ljudi, za boljši in enakopravni svet. In te čudne čase lahko končamo in jih bomo končali letos. Kot je tudi sam rekel Srečko Kosovel, Slovenci niso hlapci zato, ker hlapčujejo tujcem, ampak zaradi tega, ker se ne zavedajo svojih lastnih moči. In te moči se moramo zavedati tudi mi danes in to moč bomo letos še pokazali, da dokončno opravimo z lažmi in s tistimi, ki nas razdvajajo in ki uporabljajo in ki širijo med nami sovraštvo. Hvala. Bravo. Cvetu, tam, kjer ptički pojo lepi dragi. Tam, kjer incijan plav v spreširno bahal nežno vabi. To dolino zeleno me vleče tako kot nobeno. Jav rikel prijazno pozdravlja me srajčko rumeno. A z visoke večine grad kamen obuja spomine. Spomni pigama se se smehlja in si misli vse mine.
dolina zelena s krvjo prepojena predraga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne bom. Ki pojo lipi dragi, tam kjer incijan plav vas preširno bahav nižno vabi. To dolino zeleno me vliče tako kot nobeno. Njeja vrikl prijazno pozdravlja me srajčko rumeno. A z visoke pečine grad kamno buja spomine. Spomnim igama vse se smehlja in si misli vse mine. Dolina zelena s krvjo prepojena predraga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne bom. Jaz sem pesnik žalosti, ker se vsako noč prebudi v meni milijon vojakov, padlih v vojnah na tem svetu. Milijon ljudi me vsako noč sprašuje, kdaj bodo živeli. Živala je deklica zvezdo, zvezdo rdečo kot kri. In zraven si pela je pesmi, pismi svobodnih jedni. In zraven si pila je pismi, pismi svobodnih jedni. Šivala je deklica zvizdo, k ni stopil je mlad partizan, ki bori se za zlato svobodo, za kmečki in delavski stan. Ki bori se za zlato svobodo, za kmečki in delavski stan. Lešivaj deklica zvezdo, pa zraven veselo zapoj. Zaj črnim fašistom gestapom prisegli krvavi smo boj. Saj črnim fašistom gestapom prisegli krvavi smo boj. In še je šivala zvezdo, zapela je pisem na glas. Od se povsud partizani prihitili so k deklici vas. Od se povsud partizani prihitili so k deklici vas. Na kapi se zvizda leskiče, na vzhodu že zarja žari. Zdaj kmalu bomo svobodni, svobodni proč temne noči. Zdaj kmalu bomo svobodni,
svobodni proč temne noči. Povedi, mračni me grobar seboj na zeleni, na senčni grob njegov, kjer križ železen kamnit je krov, pod njim uživa Otec, svet pokoj. A dobro ti je tukaj, Otec moj, a jaz potujem pot ti negotov, brez smotra, brez prijateljev, drugov, brez sreče sam, a z dušoj žalostnoj. Zakaj si pravil, Otec, nekdaj mi o svetski sreči, Otec? Sen je, sen. Življenje je sovraštvo, večen boj. Pač ljubim te. A ker te ljubim, znaj, ne voščil biti spet iz groba ven. Le spavaj, spavaj, srečni Otec moj. V imenu Združenja borcev za vrednote NOB Komen se zahvaljujem vsem, ki ste prisostovali današnji slovesnosti, da bi počastili spomin na padle borce v Dovcah. Še posebej se zahvaljujem govornikoma, županu občine Komen ter doktorju Martinu Premku, ter mladima recitatorkoma iz osnovne šole Antona Šibelja Stjenka Komen oziroma njene podružnice v Štanjelu in pevcu Aleksu Pavlinu. Hvala tudi mestni občini Nova Gorica in občini Komen za pomoč pri organizaciji današnje prireditve. Zahvala gre prapuščakom, vsem veteranskim organizacijam in gasilcem prostovoljnega gasilskega društva Komen, ki nas zvesto spremljajo pri organizaciji slovesnosti. Za konec pa vabim, da vsi skupaj zapojemo primorsko himno Vstajenje Primorske. Bolestjo smo v sebe zatrli, svoje ponižanje, svoje gorje. Krik maščevanja na ustih zatrli, ga zakopali globoko v srce. Tudi lej planil, vihar je presilen, kot bajčevine razdrgal oko. Šinil je zopet žar novega dneva, tja do poslednjih primorskih domov. Šinil je zopet žar novega dneva, tja do poslednjih primorskih domov. Strojnice svojo so pesem zapele, srač je pretreslo, krmen je topol. Širne boljane so v ognju splantile, kviz je svobode vstal sredi gozdov. Širne boljane so v ognju splantile, je svobode vstal sredi gozdov. Stala Primorska, živ novo življenje, zdvignjeno glavo, korakaj nov čas, borba po zmagah trpljenju,
več par, veš, malo ti pa, da prija zeleno in moratno, veš.